Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Obisk Kijeva strani premijejev Slovenije, Češke in Poljske ni bil usklajen z Rusijo. Je pa Evropska unija o obisku obvestila Združene narode, ki so na to obvestili Rusijo, je pojasnil premijer Janez Janša. Ob tem je poudaril, da so Ukrajino obiskali z mandatom zastopanih vlad in da bi morala Evropska unija Ukrajino vrniti diplomatskega predstavnika. Premijer Janez Janša je izrazil upanje, da je obisk Kijeva korak k premirju. Predvsem pa je to korak temu, da povemo, da Ukrajine nismo odpisali. Po njegovem zatrjevanju so mnogi pomembni diplomati Ukrajino zapustili že dneve pred začetkom invazije, zaradi česar so se v Ukrajini počutili osamljeni in zapuščeni. Evropska unija bi tako morala po njegovem mnenju Ukrajino vrniti diplomatskega predstavnika, kljub temu, da tveganje za nevarnost še vedno ostaja veliko. Diplomacijo imamo zato, da rešuje situacijo, da da možnost pogajanju v času, ko potekajo spopadi. Nimamo je zato, da se udeležuje banketov, je dejal. Ukrajino so trije premijeji obiskali z mandatom vlad, ki jih zastopajo, po zatrjevanju premijeja pa so imeli tudi širše pooblastilo kolegov iz Evropske unije. Pobudo za obisk Kijeva je Janša predlagal že pred srečanjem voditeljev članic Evropske unije v Versaju, zato da bi na sestanku vedeli, o čem govorimo iz prve roke. Takrat zelo velikega navdušenja ni bilo. Potem v Versaju, ko sem to predlagal na plenarnem zasedanju, pa je veliko kolegic in kolegov to podprlo in naš obisk ni bil zadnji, je pojasnil premijer. Obisk Kijeva po zatrjevanju premijeja varnostno ni bil usklajen z Rusijo. Predlagal sem, da o tem ne obveščamo, da opravimo resne pogovore in na to kasneje obvestimo, a je bila odločitev evropskih kolegov drugačna. Evropska unija je o tem obvestila Združene narode, oni so o tem obvestili Rusijo. Oni so to vedeli in dejansko v tem času ni bilo napadov na središče Kijeva, je še dejal premijer. Državni zbor pa ima danes na dnevnem redu redne marčne seje tudi tretje branje predloga novele zakona o igrah na srečo, ki med drugim prinaša delno liberalizacijo tega področja in sprostitev omejitev pri lastnini igralnic. Po predlogu vlade bi moral o njem glasovati že prejšnji teden, a je večina navzočih temu nasprotovala. Poslanci so drugo obravnavo predloga novele zakona opravili v začetku februarja, ko je Maja Hostnik Kališek z finančnega ministrstva med poglavitnimi cilji izpostavila nadgradnjo pravnega okvira in nadzora nad prirejanjem iger na srečo, povečanje varstva potrošnikov in vpliv na boj proti goljufijam in pranju denarja. V opoziciji sicer menijo ravno obratno. Bojijo se, da bo povečana ponudba vplivala na dvig denarnih skladov za dobitke in stavne kvote, kar bo posledično zmanjšalo osnovo za plačevanje davkov in koncesijske dajatve. Ukrepi za digitalizacijo, ki jih je vlada potrdila lani, se uspešno uresničujejo. Rezultati so že vidni. Slovenija se je prvič povzpela nad povprečje po evropskem indeksu digitalizacije. A ker so cilji še bolj ambiciozni, je strateški svet za digitalizacijo pripravil novih 25 ukrepov. Ukrepe je po seji vlade predstavil minister Mark Boris Andrijanič. Blažitev podnebnih sprememb ter zmanjševanje njihovih posledic je prednostna naloga vseh držav na svetu. Slovenija in Japonska sta se zavezali, da bosta do leta 2050 postali brezogljični družbi. To pa predstavlja podlago za nadaljne ukrepe tudi na področju kmetijstva. Climate change, population growth and the loss of fertile arable land are great challenges for agriculture. The use of new technologies and artificial intelligence, which also promote a more sustainable agriculture production, is therefore vital for the future of agriculture. Tudi področje kmetijstva se uvršča med visokotehnološko industrijo. Po besedah kmetijskega ministra Podgorška pa je digitalizacija priložnost za razvoj podeželja, saj pomaga zmanjšati vrzel med podeželjem in mesti. And facilitates their connectivity. The development of digitalization in rural areas facilitates the development of new services and job opportunities. Čeprav Slovenija v oziru na njeno velikost ne more prispevati k svetovni proizvodnji hrane, imamo po besedah predsednika državnega sveta Kovšce še vedno potencial v smislu razvoja tehnologije in izboljšanja logistike pri proizvodnji in prodaji hrane. We are always open to share the knowledge, to follow the novelties
and to be the voice in the European Parliament which supports the preservation of nature, sustainable agriculture, and implementation of knowledge into this field of the economic production. Na prehransko industrijo v svetu pa že vpliva vojna v Ukrajini, ki je za Evropo ena najpomembnejših dobaviteljic agroživilskih izdelkov. Dobavlja zlasti koruzo, pšenico in sončnično olje. Self-standing and production of food in different places with a good logistics is the part of common security in the world of 21st century. Na področju kmetijstva pa se Japonska ter Slovenija soočata s skupnimi izzivi, na kar opozarjata tudi veleposlanika obeh držav. As a solution to these challenges, Japan is taking advantage of technological innovations that can drastically improve productivity. I'm convinced that we are now and we will be even more united in the future for the benefit of the sustainable development of our planet. Digitalne tehnologije so ključne za podporo okolju prijazne proizvodnje, izboljšanje kakovosti kmetijskih proizvodov ter za zmanjšanje proizvodnih stroškov. To pa je v kmetijstvu po besedah ministra Podgorška ključnega pomena za porabnike in njihovo varnost. Programski svet Radio Televizije Slovenija je dosedanjega generalnega direktorja zavoda Andreja Graha Watmaja, ki je svoj štiriletni mandat začel aprila lani, danes znova imenoval na to mesto. In sicer prav tako za štiri leta. Še pred vnovičnim imenovanjem je kot generalni direktor odstopil. Nov mandat začenja v petek. Po ugotovitvah razpisne komisije je bila njegova vloga, ki je prispela na razpis objavljen 28. februarja, edina pravočasna in popolna. Prijavitelj, ki se je podpisal le s kraticama AČ, je oddal nepopolno vlogo. Prijava nekdanje direktorice Televizije Slovenija Natalije Gorščak pa ni prispela do roka, ki se je iztekel 9. marca ob 12. uri. Pobudo za nov razpis je dal Grah Watma sam, ker je želel preveriti, ali ima zaupanje 29 članskega sveta v novi sestavi. Na včerajšnjem glasovanju ga je podprlo 23 članov sveta, medtem ko so bili 4 proti. Za imenovanje generalnega direktorja zavoda da sicer zadostuje 15 glasov podpore. Novi stari generalni direktor ima tako zadostno zaupanje sveta zavoda, da uvede nujne reforme, predvsem tiste, ki se tičejo nesmotrne porabe javnega denarja. Družba Textron iz ameriške zvezne države Kansas je podpisala dogovor o nakupu ajdovskega podjetja Pipistrel. Vrednost posla je okoli 218 milijonov evrov. Textron načrtuje ustanovitev novega poslovnega segmenta Textron e-Aviation, osredotočenega na razvoj trajnostnega letalstva, katerega del bo postal Pipistrel. Pipistrel bo imel pod okriljem družbe Textron, pod katero spadajo svetovno znane znamke Cessna, Beechcraft in Bell, dostop do veliko širših virov tehničnega in regulatornega strokovnega znanja ter globalne mreže za prodajo in poprodajo podporo, kar mu bo omogočalo pospešitev razvoja in certifikacije produktov električnega in hibridno-električnega letalstva, tako so sporočili iz podjetja. Podjetje Textron, ki je tudi samo objavilo sporočilo za javnost o sklenitvi posla, se zavezuje k ohranitvi Pipistrelove blagovne znamke, sedeža družbe, razvoja in raziskav ter proizvodnih kapacitet v Sloveniji in Italiji, ter bo dodatno vlagalo v razvoj in proizvodnjo prihodnih izdelkov družbe Pipistrel. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes bo na Primorskem po večini sončno, pihala pa bo zmerna burja. Drugod bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Čez dan bo pihal severovzhodni veter. Danes bo na Primorskem po večini sončno, pihala bo zmerna burja. Drugod bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, čez dan bo pihal severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 12, na Primorskem do 17 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem pretežno jasno, burja bo čez dan nekoliko oslabela. Drugod bo delno jasno z merno oblačnostjo, pihal bo vzhodni veter. Jutranje temperature bodo od minus 4 do 2, ob morju in na Goriškem okoli 4, najvišje dnevne okoli 10, na Primorskem do 15 stopinj Celzija.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Nasvidenje.